Teden, ki se je začel včeraj, je prazničen. V nedeljo so bile volitve, ki so praznik demokracije, jutri je 27. april, ko praznujemo dan upora proti okupatorju, v nedeljo pa je mednarodni praznik dela 1. maj, ki se bo zavlekel še v ponedeljek. Torej, mnogo razlogov za praznovanje in sprostitev od vsakdanjega hitenja in skrbi. Nocoj si med drugim oglejte. Izvoljena je nova sestava slovenskega parlamenta. Šmarski občinski svetniki so imeli 17. redno sejo. Tiskovna konferenca v Mladinskem centru Hrastnik. V Šmartnem pri Litiji blagoslov traktorjev. V nedeljo ob 19. uri so se zaprla volišča po vsej Sloveniji in začelo se je štetje glasov. Ugibanj o tem, kdo bodo novi poslanci v mandatu 2022-2026, tako ni več, saj so na voljo že prvi neuradni podatki. Po uradnih delnih rezultatih Državne volilne komisije je bila udeležba na nedeljskih volitvah 69,71%. Od tega je na predčasnih volitvah volilo rekordnih 7,67% volivcev, od tega v Zasavju 5650. Najvišja volilna udeležba v Zasavju je bila v volilnem okraju Litija 74,17%. Volivci so največ 35,49% glasov namenili Gibanju Svoboda, sledil je SDS in Povežimo Slovenijo. V volilnem okraju Zagorje je glasovalo 74,11% volilnih upravičencev, z 41,04% pa so izglasovali Gibanje Svoboda, sledili sta stranki SDS in LMŠ. Hrastnik in Trbovlje, ki sedaj spadata pod en volilni okraj, sta imela 68,87% udeležbo. Največ glasov so volivci ravno tako namenili Gibanju Svoboda, in sicer 45,54%, sledila sta SDS in SD. Prepričljivo je zmagalo Gibanje Svoboda, sledili sta SDS in NSI, mesto poslancev pa bodo zasedli še poslanci iz SD-ja in Levice. Zasavje bosta tokrat zastopala le dva, oba iz Gibanja Svoboda, in sicer Teodor Uranič in Gašper Ovnik, Litija pa je tokrat ostala brez poslanca. Občinski svet Šmartno pri Litiji je imel v četrtek svojo 17. redno sejo. Na dnevnem redu, ki je vseboval 12 točk, je bila tudi predstavitev in obravnava zaključnega računa občinskega proračuna za leto 2021. Ustvarjeno je bilo za dobrih 6,9 milijonov evrov prihodkov, odhodkov pa je bilo nekoliko manj kot 6,3 milijonov. Po seji je prvi mož občinskih financ Matej Adamič povedal. Kar se tiče zaključnega računa za lansko leto in številk, moram reči, da smo dosegli tiste zastavljene cilje. Mogoče se kje realizirali malo manj, kot se je načrtovalo, ampak to je predvsem pri kakih, bom rekel, zakonskih nalogah, ki so bile nekoliko niže od pričakovanih. Pa kakšna investicija se je zavlekla oziroma prenesla v letošnje leto, tako da je bila tam realizacija nižja od načrtovane. Presežek prihodkov kaže to, da nekaj več denarja ostane potem za letošnje leto. Ne? Se pravi, k načrtovanim prihodkom še ta presežek dodaš in imaš pa lahko višje odhodke oziroma več denarja za investicije in druge zadeve. V lanskem letu kredita nismo najeli, najprej je bil sicer načrtovan, ampak samo za izgradnjo novega vrtca. Ta investicija se potem ni pričela izvajati, tako da tudi kredit ni bil najet in je pa z rebalansom ta načrtovan kredit šel iz proračuna, tako da kar se tega tiče, to ni bilo realizirano. Kar se pa odplačil dolga tiče, pa kot sem že dejal, smo v lanskem letu en kredit poplačali, tako da imamo potem večji manevrski prostor recimo za nove kredite. Kar se lanskega proračuna tiče oziroma realizacije lanskega leta, lahko rečem, da je bil uspešen, nadpovprečen ni bil, ker vedno lahko rečemo, da bi bil lahko še boljši. Bil je pa uspešen, ker se tako na prihodkovni strani ni bilo nekih odstopanj, kar se odhodkovne strani tiče, nam je pa mogoče tudi tale razmera z epidemijo pomagala, smo imeli malo nižje šolske prevoze,
pa nekatere določeni odhodki so bili nekoliko nižji, kot bi mogoče bili. Ne? Tako da je bil, kar se številk proračuna tiče, uspešno leto. V četrtek je v Mladinskem centru v Hrastniku potekala novinarska konferenca Obrtno-industrijska cona steklarna Teka i Hrastnik. Z odstranitvijo dotrajanih večstanovanjskih objektov in komunalno ureditvijo območja se bo funkcionalno zaokrožilo območje gospodarske cone v južnem delu Hrastniške doline, ki je s prostorskim načrtom namenjena razvoju gospodarstva za razvoj proizvodnih dejavnosti. Z investicijo se bo zagotovilo dodatnih 1,9 hektarjev uporabnih površin namenjenih gospodarstvu, izboljšali se bodo pogoji za delovanje podjetij, njihovo poslovno okolje, z operacijo pa bodo odprte poti do izboljšanja urejenosti delovanja okolja, obenem pa naj bi se povečalo tudi število novih delovnih mest. Več pa župan Marko Funkel. Za občino Hrastnik je vsekakor pridobito tega projekta iz kohezijskih sredstev v višini 3,3 milijone, toliko je namreč teh evropskih sredstev, en velik prelomen projekt. Gre za 1,9 hektara novih površin za potrebe gospodarstva. Gre seveda za kohezijski projekt, ki je pomemben tudi za celotno regijo in naj povem, da smo s tem projektom v naslednjih dveh letih pripeljali tudi občino Hrastnik oziroma proračun občine Hrastnik na rekorden znesek in ne samo to, jaz sem prepričan, da je to projekt v gospodarstvo, ki bo na koncu imel, ki bo eden največjih v regiji in sigurno eden največjih v Hrastniku v zadnjih 20-30 letih. Gre za, v bistvu, za preselitev 62 gospodinstev, več kot 130 ljudi smo morali izseliti, kar je za regijo kot je za Zasavje, ker nimamo praznih stanovanj, izjemno velik podvig. Na veliki ponedeljek je v Šmartnem pri Litiji potekala tradicionalna prireditev blagoslov traktorjev in traktoristov. Pobudnik in organizator je javni zavod Bogenšperk, dogodek pa se je odvil v središču Šmartnega na Staretovem trgu pred Šmarsko katedralo. Znano je, da se vsako leto zgodi precej nesreč pri delu s traktorji, zato je priprošnja, da bi bilo teh manj več kot na mestu. Ja, res je, po treh letih premora, tretji blagoslov traktorjev in traktoristov, naš projekt, ki je bil takrat unikaten, saj v svoji prvi izvedbi 2018, izkazuje smiselnost našega pristopa oziroma pravilnost, da organiziramo tovrsten dogodek. Včeraj smo bili tako priča v udeležbi 82 traktoristov in traktoristk. Prireditev je v središče naše občine oziroma v center kraja Šmartno privabila več kot 400 udeležencev. Zelo pa je uspel tudi dogodek potem, tako imenovani traktor after party, ki smo ga vželi, da se dogajanje in druženje iz centra prenese tudi na obrobje naše občine oziroma v druga krajevna središča, postavili v veliko Kostrevnico, tako da se je dogodek končal v poznih popoldanskih urah. Ja, opažamo posebnost in sicer v primerjavi z letom 2019, ko smo izvedli predhodni blagoslov, veliko več lepo okrašenih traktorjev, nekaj je bilo tudi več oldtimerjev, je bil pa zmagovalec oziroma najstarejši traktor udeleženec ima še vedno isto letnico kot pred tremi leti, to je 1954. V petek so v Trbovljah otvorili najnovejšo večjo pridobitev v tamkajšnjem zdravstvenem domu in sicer novo ambulanto medicine dela, prometa in športa v prostorih športnega objekta Rudar. Medicina dela je tako poleg večjih in za delo ugodnejših prostorov pridobila tudi več kot potrebno opremo. Prostor v zdravstvenem domu, ki je bil prej namenjen omenjeni ambulanti, pa sedaj služi kot ambulanta za mentalno zdravje odraslih. Jaz sem izjemno vesel, da lahko danes utvarjamo nove prostore medicine dela, prometa in športa zdravstvenega doma Trbovlje. Ti prostori so za zdravstveni dom in pa tudi za lokalno skupnost pomembni z dveh vidikov. Prvič zato, ker smo s preselitvijo teh prostorov iz zdravstvenega doma pridobili možnost
priprave prostorov za center za duševno zdravje odraslih, ki jih nujno potrebujemo za normalno delovanje. Na drugi strani pa tudi zato, da lahko na tem prostoru veliko boljše razvijamo dejavnost medicine dela, prometa in športa. Medicina dela, prometa in športa niso samo obdobni pregledi delavcev pred zaposlitvijo, pregledi za vozniška dovoljenja in podobno, ampak v zadnjem času postaja vedno bolj pomemben dejavnik tudi tesno sodelovanje specialista medicine dela, prometa in športa z podjetji v lokalnem okolju oziroma s podjetji, ki sodelujejo z zdravstvenim domom Trbovlje na tem področju. Zelo sem vesel, da v letošnjem letu specializacijo oziroma do specializacijo iz medicine dela, prometa in športa pričenja naša zdravnica, tako da računamo, da bi v roku 3 do 4 let imeli svojega specialista, tako da bo ambulanta potem delala dejansko v polnem obsegu. Trenutno deluje 2-krat tedensko z 2 zdravnikoma, pač, ki nista zaposlena v zdravstvenem domu Trbovlje, ampak po drugih oblikah sodelovanja in na ta način pač z lastnim kadrom bo dejavnost sigurno lahko zaživela v takšnem obsegu, kot bi morala in kot si vsi želimo. Razvojni center Srce Slovenije in občina Litija pripravljata izobraževanja, ki so namenjena podjetnikom in obrtnikom o tem, kako pridobiti sredstva na razpisanih tako državnih kot evropskih projektih. Po večini gre za postopke, ki so dokaj zapleteni in zahtevajo precej dokumentacije, zato bo pomoč v tej obliki več kot dobrodošla. Ja, zagotovo moram reči, da je zdaj predvsem na področju Ministrstva za gospodarstvo odprtih veliko razpisov, ki se tiče tako velikih gospodarskih družb, srednjih, malih podjetij, pa tudi obrtnikov, podjetnikov. In z tega naslova smo se odločili v sodelovanju tako z območno obrtno zbornico, skupaj z občino Šmartno pri Litiji in pa Centrom za razvoj Srca Slovenije, da naredimo eno tako srečanje podjetnikov, obrtnikov, gospodarstvenikov. Srečanje je predvideno za 10. maj, torek, z namenom res enega celovite predstavitve, kaj so možnosti in kje so možnosti za pridobitev, se pravi, določenih tudi naložbenih sredstev na področju tako gospodarstva, obrti podjetništva, ker mislim, da je zelo pomembno, da poskušamo z skupnimi močmi pridobiti in spodbuditi, da se na naše območje le pridobi čim več sredstev, ki jih na nek način ponujajo ali razni skladi, ministrstvo, predvsem pa tudi evropska sredstva iz programa sklada za okrevanje. Tako da želimo na tak način narediti en korak naprej, da bodo obrtniki in podjetniki lahko dobili še dodaten suport za prijavo na te razpise. Večer 30. aprila je v Sloveniji znan po tem, da po celi državi zagorijo kresovi. Po 2 letih premora se na kipe zopet vrača tradicionalno kresovanje. Z vami bodo Polkaholiki, Mladi Asi, DJ Zupi in delavska godba Trbovlje v Zagorju, natančneje na igrišču Proletarca, pa bodo z vami kresovali folk idoli. V prvomajsko jutro pa po vsem Zasavju obljubljajo tradicionalne budnice. Kaj se bo v nedeljo dogajalo na plešah, pa v izjavi. Pozdravljeni vsi gledalci vaše televizije, občani, občanke Zagorja in vsi ostali, ki se udeležujete tega pohoda. Kot veste, to je tradicionalni pohod, ki že traja cirka 60 let in zadnjih 28 let pripravljamo naše turistično društvo skupaj z občino Zagorje prireditev, na kateri se zbere večina teh ljubiteljev, pohodnikov in pa delovnih ljudi in občanov Zagorske občine in sosednjih občin in dolin. Letos smo pripravili pač tradicionalni meni, bi rekel, no. To se pravi, bomo imeli kratki kulturni program, pozdrav župana, predsednika turističnega društva
in potem godba napihala in pa na koncu oziroma od 11. ure naprej tudi narodni zabavni ansambl spev, ki vas bo zabaval do 5. ure popovdan ali pa do še dalje, če bo volja in pa vreme služilo. To pa je bilo vse, kar smo vam pripravili za nocoj. Hvala za pozornost in nasvidenje.